Pozdravljeni na tem predavanju. Torej, danes si bomo v naslednjem približno pol ure pogledali, zakaj je bila podeljena letošnja Nobelova nagrada za kemijo in kako sta se srečala računalništvo in pa kemija. Če ste spremljali začetku oktobra podelitev Nobelovih nagrad, ste ugotovili, da so letos pa na odboru kak res prejeli oziroma prepoznali pomembnost umetne inteligence in nasploh računalništva, ker sta bile kar dve nagradi podeljeni za to vrstne dosežke. Torej, tudi nagrada za fiziko, o kateri danes ne bomo veliko govorili, je bila podeljena prav za odkritje nevronskih mrež in načinov, kako se poustvari umetno inteligenco. No, tale nagrada za kemijo je pa nekoliko manj povezana z umetno inteligenco, je pa še vedno povezana z računalništvom. No, da začnemo popolnoma na začetku, pri uvodu. Torej, Nobelovo nagrado so prejeli trije znanstveniki. David Baker je prejel polovico nagrade, drugo polovico pa sta si razdelila Demis Hassabis pa John Jumper. Utemeljitev Nobelovega odbora je bila zelo kratka in jedrnata, in sicer nagrado so prejeli za računalniški dizajn proteinov in za napoved strukture proteinov. Vemo, da si Nobelovo nagrado lahko razdelijo največ trije posamezniki. No, v tem primeru so si jo razdelili nekako na neenake dele. David Baker je dobil polovico. David Baker je znanstvenik v tem klasičnem pomenu besede, dela na univerzi Washington v Seattlu, vodi raziskovalni laboratorij. Na drugi strani imamo pa Demisa Hassabisa in pa Johna Jumperja, ki sta pa zaposlena na podjetju DeepMind, ki je zdaj že podružnica Googla in se ukvarjate z znanostjo zelo praktičnega in aplikativnega vidika. Torej, to so pa v prvem planu dosežki in praktična uporabnost. In če želimo razumeti, zakaj je bila torej podeljena nagrada, kaj so ti trije možakarji odkrili, se za trenutek postavimo čisto na začetku, torej pri proteinih, oziroma slovensko beljakovinah. To so osnovne biološke makromolekule, katerih se učimo že v osnovni šoli, pa potem tudi v srednji šoli, in so eni osnovnih gradnikov človeškega telesa. Proteine torej sestavlja 20, pravimo, proteinogenih, torej aminokislin, ki se naravno pojavljajo v živih organizmih in potem v različnih zaporedjih gradijo proteine. In te proteini, čeprav se zdi, da bi lahko iz 20 proteinov, torej iz 20 aminokislin sestavili sorazmerno malo proteinov ali pa da smo omejeni, to niti ne drži. Iz teh 20 različnih aminokislin je možno sestaviti najrazličnejše vrste proteinov, ki imajo zelo, zelo različne funkcije. Od proteinov, ki sestavljajo naše lase in nohte, do recimo encimov v naših celicah, ki pomagajo pri prebavi hrane, in praktično vsa ostala aktivna ali pa funkcionalna tkiva v telesu. Torej, čeprav imamo samo 20 različnih lego kock, so naše možnosti, kaj iz teh lego kock zgraditi, praktično neomejene. Funkcije torej teh proteinov so zelo različne, nekako jih razdelimo v več skupin, nekateri sicer upravljajo tudi več funkcij hkrati, to so recimo transportne funkcije, gibalne funkcije, oporne, obrambne, skladiščne, katalitične in signalne. Kaj vse to pomeni? Proteine najdemo tako recimo v mišicah. Ključni sestavni del mišic so proteini, ki omogočajo, da se premikamo, da opravljamo delo. Tem proteini so ključni pri imunskem sistemu, potem pomagajo pri hormonskih procesih v telesu, pri kemičnem ravnotežju. Proteini skrbijo za podvojevanje naše DNK, recimo pri prebavi hrane. Skratka, brez proteinov živa bitja ne morejo obstajati. Teh omenjenih 20 aminokislin se imenuje tako, zato ker imajo dve
ključni kemijski funkcionalni skupini. Torej, na enem koncu imajo aminokisline kislinsko skupino, to je, poznate verjetno iz organske kemije, ta COOH oziroma pri fiziološkem pH je ponavadi deprotonirana, torej v obliki aniona. No in potem na prvem ogljikovem atomu, ki je povezan na to skupino, je potem še aminska skupina. Zato se imenujejo aminokisline. Ta del je pri vseh aminokislinah enak, razlikujejo pa se potem v tistem ostanku, ki nadaljuje pot aminokisline. Te ostanki so lahko polarni, nepolarni, nabiti, nevtralni. In razlike med temi ostanki potem omogočajo, da so te aminokisline in na koncu proteini opravljajo tako zelo različne funkcije. Koliko aminokislin pa potrebujemo, da zgradimo protein? To je zelo odvisno od proteina do proteina. Najmanjši proteini, na primer, obsegajo tudi samo 50, mogoče celo kakšno aminokislino manj. Če jih je še manj, potem ne govorimo več o proteinih, ampak govorimo bolj o polipeptidih. Medtem ko na drugi strani imamo pa tudi ogromne proteine, tak primer je protein kitin, ki ga najdemo v mišicah, ki vsebuje približno 30 tisoč aminokislin. Če to preštejemo v atome, gre nekako za tudi 500 milijona atomov ali pa še več. Torej, proteini se razlikujejo precej močno po svoji velikosti. Ker so pa tako velike, pa zdaj ključno vprašanje, ali lahko mi napovemo njihovo strukturo, torej kako bodo videti v prostoru. Torej, ena stvar je seveda, da poznamo aminokisline in njihovo zaporedje, ki tvorijo posamezen protein, ampak ali je to dovolj, da sedaj napovemo, kako bo protein izgledal v tridimenzionalnem prostoru. Ne? Tukaj na desni strani ste še en model nekega ogromnega proteina, ne? Torej, ki je v prostoru pravno zvit na nek svoj način. In dolga leta so se raziskovalci ukvarjali z vprašanjem, kako to najprej izmeriti, potem pa tudi napovedati, ne, da bi to merili. Torej, če vzamem najbolj enostaven primer, ki pravzaprav sploh nima neposredne povezave s proteini, ne, pa vendarle ilustrira isto stvar. Cikloheksan je recimo taka zelo enostavna kemijska molekula. In vemo, da torej, gre za 6 ogljikovih atomov, ki so povezani ciklično, torej en z drugim v krog, in vsak ima dva vodikova atoma. In kljub temu, da ima tako enostavno zgradbo ta cikloheksan, se potem v prostoru lahko zvije na različne oblike. Lahko zasede konfiguracijo stola, potem se ta stol lahko zvije v nek na pol stol, pa v neko zvito konfiguracijo kadi, pravimo v slovenščini, ne? To je ta bolt, ki tukaj piše, to je kad. In potem se lahko še nadaljuje in se v stol, ki je drugačno simetrično zvije. Torej, že taka zelo preprosta molekula vidimo, da ima več konformacij. In za cikloheksan nekako je to možno zelo enostavno zračunati in tudi vemo, katera oblika je najbolj energetsko stabilna, to je stol. Ne? In tu smo se zdaj ukvarjali z 18 atomi. Torej, 6 oblikovih, 12 oblik. Če pa mi govorimo o več tisoč ali pa ne, proti milijonu, je pa ta problem neizmerno težji. Ne? Hkrati pa vidite, da bo tudi neizmerno več možnosti, kako se bodo te proteini izvili, ker se pravzaprav vsaka vez, a ne, okrog vsake vezi se lahko atomi vrtijo, spreminjajo se koti. No in če gremo malce v zgodovino, leta 1972 je Christian Anfesen prejel Nobelovo nagrado za točno to odkritje. Torej, da je tridimenzionalna struktura proteina odvisna od njegovega aminokislinskega zaporedja. Torej, po domače povedano, s tem, ko mi vemo, katere aminokisline sestavljajo protein, od tega je potem enolično odvisno, kako se bo ta protein v prostoru zvil in orientiral. In eksperimenti so pokazali, da je ta proces vedno enak. Torej, enako zaporedje aminokislin, torej isti protein, se bo v prostoru vedno zvil na enak način. Govorimo, da imajo proteini
tri ali štiri vrste, oziroma nivoje strukture. Primarna struktura je zaporedje teh aminokislin, sekundarna struktura je potem, ali se te aminokisline zvijajo v alfa vijačnice ali v beta ploskve, beta ravnine. Terciarna struktura je potem, kako se ti elementi, torej alfa vijačnice in beta ploskve, v prostoru orientirajo. In če imamo protein iz več podenot, se potem pojavi tudi kvartarna struktura. No, določanje primarne strukture je dan danes trivialno. Kako pa se potem to zvije v sekundarno in terciarno, pa dolga leta ni bil rešen problem. Ne? Čeprav smo vedeli, da mora biti v teoriji to rešljivo, ker protein se vedno enako zvije. Torej, ta informacija, ki je potrebna za razumevanje, kako se bo protein iz primarne strukture zvil v sekundarno, obstaja. Zdaj pa odvisno od nas, kot raziskovalcev, da to ugotovimo. Mogoče nekaj številk, zelo na hitro. Levinthal je že leta 1969 tako zelo na palec, čez prst, no, zračunal, da je teh možnosti ogromno, ne, bistveno več, kot je vseh atomov v vesolju. Vzel je nek zelo majhen protein, to bi imel recimo 100 aminokislinskih ostankov, in je ocenil, da bi bilo vseh možnosti, ko se to zvije, približno 3 na 100, torej če 3 pomnožimo samo s seboj 100. In te eksponentne vrednosti hitro naraščajo in že za tak mali protein je vseh možnosti zvitja torej več kot vseh atomov v vesolju, torej nepredstavljivo mnogo. In če bi se zdaj lotili računskega preverjanja, v katero konfiguracijo se bo zvil tak protein, eno po eno, bi hitro ugotovili, da je to nerešljiv problem, ker bi trajalo več od starosti vesolja, tudi če pomeni najhitrejši superračunalnik, da bi uspeli preveriti vse možnosti in določiti, katera je energijsko najbolj ugodna. Tudi v praksi, ko se protein v resničnem življenju zvije, to ni neskončno hitro. Torej, to zvijanje nekaj časa traja in protein ne preizkuša vseh možnosti, ki so mu na voljo, ampak se takoj izvije v najbolj učinkovito, najbolj energijsko ugodno obliko. In to se imenuje Leventhalov paradoks. Torej, zvijanje je hitro, takoj pade v energetski minimum, torej takoj najde najbolj ugodno stanje, kljub temu, da je vseh stanj, ki so na voljo, nepredstavljivo. Najprej so se, torej, preden je bilo možno te stvari izračunati ali pa napovedati, so seveda strukturo proteinov preprosto rečeno izmerili. Metod je več, najstarejša je rentgenska difrakcija, kjer so protein izolirali, kristalizirali, to pomeni, da je mogel ta protein iz neke raztopine izpasti v trdni obliki, poskrbeti, da so dobili monokristal, in potem so z rentgensko difrakcijo posneli tako imenovani difrakcijski vzorec in iz tega nekako izračunali končno strukturo. Ta postopek je ni popoln, torej ta postopek traja precej časa, predvsem pa smo zelo omejeni s tem, s katerimi proteini je to sploh možno storiti. Namreč precej proteinov je takih, da jih enostavno ni možno izolirati in kristalizirati, ker v takem primeru izgubijo svojo, temu pravimo, nativno obliko. Če so proteini navajeni nekega tekočega okolja, recimo notranjosti celic, ni nujno, da bo tak protein sploh preživel izolacijo pa kristalizacijo. Prvi problem, drugi problem je, tudi če se to zgodi, je struktura proteina v trdni obliki, v kristalu, drugačna kot v raztopini. Včasih so razlike večje, včasih manjše, ampak ne dobimo točno takšne strukture, kot je v raztopini. Potem naslednja metoda, ki se je tudi uporabljala, je bila jedrska magnetna resonanca. Tudi v tem primeru so, torej, tu so z magnetnim poljem uspeli zmeriti strukturo proteinov, pridobili so informacije o interakcijah v prostoru. Tudi v tem primeru imamo podoben problem, in sicer ta protein, ki ga želimo izmeriti, je treba izolirati. In to ni tako trivialno.
So tudi proteini, naprimer, ki so zasidrani v membrane človeških celic, in takega proteina praktično ne moremo potegniti ven iz te membrane človeške celice in ga pri tem ne uničiti. Tem najnovejši eksperimentalni postopek se imenuje kriomikroskopija, kjer, kot že ime pove, spet delamo pri zelo nizkih temperaturah, kjer to raztopino proteinov zamrznemo. Sicer to storimo dovolj hitro, da se struktura naj ne bi spremenila, pa vendarle spet potrebujemo torej čisto raztopino teh proteinov. Mogoče za ilustracijo še to, te postopki trajajo mesec. Če se želimo, torej, če nas zanima struktura nekega proteina in jo želimo eksperimentalno določiti, bomo v najboljšem primeru potrebovali nekaj mesecev, ker je treba protein najprej ugotoviti, kje se nahaja, ga izolirati, ponoviti meritve, potem podatke obdelati. Skratka, ta metoda je zamudna, ni optimalna. Zato se seveda vprašamo, ne sploh dan danes v času zmogljivih računalnikov, ali je možno to preskočiti in povsem računsko določiti, kako bi naj izgledal nek protein. Narava nam pravi, da je odgovor da. Namreč, če se enako po zaporedje aminokislin vedno zvije v isti protein, torej isti protein zvije v isto dimenzionalno strukturo, to pomeni, da je ta informacija nekako zakodirana, zapisana v teh aminokislinah, v tem zaporedju. Torej bi mi morali biti sposobni to nekako narediti. Leta 1994 so ustanovili tekmovanje CASP, Critical Assessment of Protein Structure Prediction. In na tem tekmovanju, ki poteka vsake 2 leti, raziskovalci med seboj primerjajo svoje programe, računske programe, ki so jih razvili za namen simuliranja oziroma predvidevanja tridimenzionalne strukture proteina. Seveda, če to želimo nekako ocenjevati, potrebujemo tudi pravilni rezultat. Zato na tem tekmovanju vedno dobijo za izračunati strukturo proteinov, ki so bili v prejšnjem letu ali dveh eksperimentalno določeni, in torej eksperimentalno strukturo poznamo, ni bila pa še ta struktura javno objavljena. Torej, ti programi se niso mogli naučiti točno te strukture. In ker so leta 1994 naredili prvo verzijo tega tekmovanja, so bili rezultati zelo, zelo slabi. Računalniški programi so bili praktično neuporabni. Torej, v večini primerov so bile njihove napovedi precej drugačne od eksperimentalnih podatkov. Ampak zlagoma so se izboljševali. In ta napredek je bil linearen, torej včasih je šlo na bolje, dokler ni DeepMind popolnoma spremenil situacijo. Demis Hassabis, ki je ustanovil DeepMind, je bil, torej šah je igral že od 4. leta starosti, bil je velik navdušenec nad programiranjem, nad računalniki in tako naprej. In že leta 2010 je ustanovil DeepMind v Londonu, podjetje, ki ga je potem prevzel Google. In DeepMind je se začel ukvarjati z igrami. Eden njegovih največjih dosežkov je AlphaGo, program, ki je leta 2016 dejansko premagal najboljšega človeškega igralca dvoja. Zakaj Go? Zato, ker je recimo šah je bil že 2 desetletji pred tem, recimo temu, da je rešen, oziroma je Deep Blue premagal leta 1997 Garija Kasparova in od leta 1997 so računalniki boljši šahisti od ljudi. Igra Go je bila pa vrsto let kakšna zadnja trdnjava človeške pameti, ker noben računalniški program ni bil sposoben premagati človeka. In precej časa so tudi verjeli, da se to ne bo nikoli zgodilo zaradi kompleksnosti igre. Ker tudi v igri Go je vseh možnih položajev na plošči, vseh možnih kombinacij, vseh možnih potez, več kot je atomov v vesolju. Torej, računalnik zagotovo ne more preveriti vsakega posebej. Ampak
AlphaGo, torej leta 2016, rezultatom 4-1, premagal Lija Sedola, ki je bil takrat najboljši igralec sveta. Seveda, DeepMind ni nastal zato, da bi računalniki premagali ljudi v goju, ampak da bi reševali res neke pomembne probleme. No in leta 2018 je prva verzija programa AlphaFold, ki je naredil DeepMind, na tem tekmovanju KASP že dosegla 60%, kar je bil precej dober rezultat. Leto pred tem je John Jumper doktoriral iz fizike zvijanja proteinov in simuliranja in se je potem leta 2018 pridružil podjetju DeepMind in začel razvijati naslednjo generacijo AlphaFold 2. AlphaFold 2 je deloval nekoliko drugače kot AlphaFold 1, predvsem je uporabljal Google-ove transformerje. Google-ovi transformeri, to je nova arhitektura umetne inteligence, ki je omogočila kasneje razvoj ChatGPT-ja in vseh ostalih stvari, ki jih poznamo danes. In že 2 leti pozneje, torej leta 2020, je KASP na rezultat, na tem tekmovanju KASP na tekmovanju KASP dosegel rezultat prek 90%. In to pomeni, da je njegova napoved praktično tako dobra kot eksperimentalna metoda. Je seveda z veliko prednostjo premagal vse druge programe, ki so tam tekmovali. Napovedal je vse strukture in praktično problem, ki ga vrsto let nihče ni znal zares dobro rešiti, je čez noč postal rešen. Torej, ne glede na to, kakšno aminokislinsko zaporedje gradi protein, AlphaFold 2 zna napovedati tridimenzionalno strukturo tega proteina. Ne? Tule so še rezultati, torej najboljši oziroma zmagovalec vsakega tekmovanja, vsako leto. Ne, vidimo, da do pojava AlphaFolda so bili ti rezultati precej podobni iz leta v leto, pa tudi ne preveč dobri, no potem je pa AlphaFold praktično čez noč pometel s konferenco. Zdaj, podrobnosti, torej, mogoče na tem te točke niti niso tako pomembne, kot deluje AlphaFold. AlphaFold je program, ki se je v bistvu učil iz znanih podatkov, ne, torej, prebral je vse poznane strukture, že določene strukture, eksperimentalno določene strukture proteinov, torej po eni strani zaporedje aminokislin, ki gradijo na drugi strani tridimenzionalno strukturo, in je na podlagi teh informacij se naučil, ne, kako se posamezna zaporedje predvaja v tridimenzionalno strukturo. In v ozadju se seveda skrivajo nevronske mreže, ki pogledajo podobnost med različnimi zaporedji in tako naprej. In rezultat je zelo, zelo dobra napoved strukture. Tako dobra, da praktično eksperimentalnih podatkov skoraj da ne potrebujemo več. In s tem smo nekako pokrili prvo polovico ali pa drugo polovico, pa kakoli gledate, Nobelove nagrade. Ne? Ostane nam še David Baker. Ne? Torej, David Baker je leta 93 začel delati na Univerzi v Seattlu, ne, po doktoratu je tam ustanovil svojo skupino. In v tistih časih, v 90-ih letih, ko umetne inteligence v trenutni obliki še ni bilo, je razvijal svoj program za napoved strukture proteinov, ki se imenoval Rosetta. In predvsem mu je šlo precej dobro. Ne, leta 98 je Rosetta, sicer se previde še vedno s sorazmerno nizkim rezultatom, pa vendarle zmagala na tem tekmovanju KASP. In potem se je David Baker vprašal, če bi lahko obrnal problem. Torej, ne da mi iz strukture, oziroma iz primarne strukture, iz aminokislinskega zaporedja napovemo tridimenzionalno skrbo proteina, ampak ali lahko mi poiščemo aminokislinsko zaporedje, ki nam bo dalo protein, ki bi se zvil v želeni obliki. Torej, ali lahko načrtujemo, iz katerih aminokislin, v kakšnem zaporedju bomo naredili protein, ki bo opravljal funkcije, ki jih mi želimo od tega proteina. Te proteine, ki jih razvijajo na ta način, torej ki niso v naravi nikoli obstajali, se imenujejo de novo proteini, de novo pomeni od začetka. In prvi primer smo dobili leta 98,
ker je bil razvit prvi umetni protein s 36 aminokislinami. Torej, ta protein sta DHEAD pa Majo želela razviti kot neke vrste nadomestek, oziroma želela sta reproducirati v naravi znan motiv tako imenovanih cinkovih prstov. Tega vidite tukaj desno zgoraj. To je pač ena od znanih struktur proteinov, ki se pojavlja v naravi, kjer je cinkov atom koordinira štiri aminokislinske ostanke. In med 10 na 27 možnostmi, torej to je precej velika številka, kako so orientirane te stranske verige in različne rotamere, sta odkrila ta aminokislin, ki ima, torej ta protein, ki ima neki aminokislin enakih kot cinkovi prsti, ne? Pri čemer ne vsebuje cinka, ne? To pa vidite spodaj, ne? Da ima zelo podobno strukturo. In to je bil takrat zelo velik preboj. Še pomembnejša je pa bila torej struktura proteina TOPS7. Tega je razvil Bakerjev laboratorij, ki vsebuje pa 93 aminokislin. Vsebuje alfa vijačnice, vsebuje beta ravnine. Ta protein je izjemno stabilen in se še danes uporablja kot model za nadaljne raziskave. Ne? In seveda razvoj je šel naprej, ne? In dan danes so de novo proteini, jih je možno dizajnirati že sorazmerno rutinsko. Torej, obstajajo preizkušene rutinske metode, ki nam omogočajo, da dejansko ustvarimo aminokislinsko zaporedje, ki bo potem dalo protein z želeno tridimenzionalno strukturo. Torej, praktično v 20 letih smo šli od tega, da je bil to problem, ki si ga ni še nihče pred tem zastavil, in ko so si ga, je bil popolnoma nerešljiv, do tega, da je to skoraj da rutinska stvar. In tukaj je nekaj primerov teh de novo proteinov, različnih velikosti, različnih oblik, različnih namenov. Naprimer, tale zgornji protein v sredini se recimo veže na fentanil in se recimo lahko uporablja za detekcijo fentanila v okolici, ne, v vzorcih. Potem so proteini, ki so podobne oblike kot različni virusi v naravi in se lahko uporabljajo za razvoj cepiv in podobno. Potem so recimo proteini, ki so podobni kot molekulski motorji oziroma rotorji, ne, ki dejansko se vrtijo in uporabljajo neko delo. Skratka, omejitev postane samo naša domišljija. Po drugi strani, ne, je pa alfa fold 2, če se zdaj vrnemo in sklenemo to zgodbo, omogočil razvozlavanje strukture različnih proteinov, ki jih ni bilo možno izolirati pa eksperimentalno preveriti. Tukaj je recimo nekaj teh proteinov, spet njihove uporabe so mnogotere, od recimo encimov, ki bi lahko razgrajevali plastiko, do encimov, ki v bakterijah povzročajo odpornost na antibiotike, torej razlog, da so bakterije rezistentne. Potem proteini v človeškem telesu in tako naprej. Torej, če na kratko strnem, kdo in zakaj je torej dobil letošnjo nagrado. David Baker je dobil seveda za svoje delo na področju razvoja najprej kode Rosetta, ki je omogočila napoved strukture proteinov, če je bila ta koda še vedno sorazmerno primitivna, pa vendarle za tisti čas najbolje, kar smo imeli. In kasneje za metode razvoja de novo proteinov, torej proteinov, ki jih v naravi ni. Na drugi strani sta dva vodilna iz podjetja DeepMind, ki sta razvila AlphaFold 2. Velja povedati, da je AlphaFold 2 podobno kot Rosetta, ne? Torej njegova koda je javno objavljena in dan danes to uporabljajo milijoni raziskovalcev po celem svetu. AlphaFold 2 je tudi napovedal strukturo vseh 200 milijonov proteinov, ki jih trenutno poznamo in smo jih odkrili. Tako da obstajajo baze, kjer je ta
struktura da danes znana. In na nek način je tudi povedano, da je torej problem, ki je včasih trajal mesece ali pa tudi leta, danes rešljiv v minutah. In uporaba tega je seveda zelo raznovrstna, od biomedicine, razvoja zdravil, zdravljenja bolezni, pa tudi drugih, recimo temu manj s človeškim telesom povezanih uporab, naprimer, ko razvijamo encime, ki bi pomagali razgrajevati nafto, s čimer bi lahko recimo naftne madeže, razlitja na morju, nekako odpravili in podobno. Skratka, vse to je možno, prvi zato, ker so letošnji trije nagrajenci razvili metode in še bolj pomembno, ne, s čimer nekako so res sledili temu pravemu smislu znanosti, so te metode dali na razpolago celemu svetu, da jih lahko vsakdo dan danes uporablja, ne, niso jih skrili v neke avtorske pravice in licence, ampak so jih ponudili celemu svetu. In s tem bi jaz sklenil tole predavanje in bi vas povabil, da tudi kaj vprašate.